Drugač bom pa mogoče prosila tole gospoklele, da kratko prevzame za 2 urce, pa če bo meni to napolnil dušo pa srce. Kdo ti bo prevzel Katko? Kaj? Rekla si tole, gospom prosila, da Katko prevzame. Noben ti ne bo Katke prevzel, we're done. Minuta tišine za moj polover. By the way, ta polover, ki se sveti z lučkami, je iz Lidla. Dobrodošli v novi rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katjo in Katko. In namreč mislim, da se vsi zavedamo, da je december en tak mesec, ki prenaša poleg lepih trenutkov tudi veliko skrbi, stresa. Tako je. In tokrat hočem vas poročiti, da se mogoče v decembru pa fajn tudi včasih utrest teh visokih pričakovanj, kaj mora biti, kako mora izgledati, kako mora biti naš stanovanje in smreka in pojedina boljša od sosedove. In današnji slogan je, naj bodo prazniki sproščeni. Naj povem, da je lani Katka bila na izobraževanju, kako se naredi prava, dobra potica. Pa njen matijo, ker res naredi najboljšo potico. In Katka je imela ful idejo, jaz bom tudi to naredila naslednje leto. A glej ga zlomka, letos ni toliko časa, ko bi si želele, ampak nič za to. Ampak fora je, da zdaj pač pri otroku tega časa ni. Jaz nimam, ne vem, 5 ur, da to potico spečem. In so se odločile, da letos bo do te prazniki res čim bolj posvečeni Hani, skupaj preživetnu času in čim manj stresirani. In zato so se letos odločili, da po potico skočiva v Lidl. Zdaj gremo pa družinsko v Lidl, oziroma ne zdaj, ampak čez pol ure, ko se ta mala zbudi. Ker je del te naše izkušnje tudi to, da vse skupi čim bolj preprosto, sva se odločile, da v Lidl ne greva z avtom tokrat, ampak gremo peš. In naredimo prijetno s turistnim in zraven še uspavamo Hani in Lidl. Tako. Wow, Katja, sonce. A ja ne, sam Lidl. Gledalci, nekdo pa se je vmes pokakal in smo zamenjali obliko, a ne? A gremo jaz potico? Ti boš potico dobila samo preko maminega mleka, veš? Samo preko maminega mleka, naslednje leto. Ona gre. Rimo imam za vas in namreč, namesto, da se s peko stresirate, se z Lidlovo potico podpirate. Štekaš. Njama. Še Kali, daj. Kali? Okay, oj, si je super, srečna si. Družinskega življenja in tega, da smo malo sproščeni, je tudi to, da pol na kameri sem sama, ker Katja v ozadju je potico in se ukvarja z majčken utrujeno Hano.
Klicala sem Atija in sem ga vprašala, koliko traja priprava potice, se pravi, da pripravaš, spečeš vse skupaj. In je rekel 3 do 4 ure. 3 do 4 ure. No in potem sem šla računati, koliko je nas vzel, da smo se popakirali, da smo šli peš do Lidla, da smo v Lidlu nakupili potico, da smo prišli domov, da smo pripravili mizo in da smo jedli in vse to skupaj nas je prišlo koliko? Urca pa pol? Manj urca, recimo da ena urca. Se pravi, že ta čas je bil kvalitetno preživet, potem je pa teoretično ostal še 2-3 ure časa, ki smo ga lahko preživeli, ne vem, na kavču ali pa kakorkoli. In zato je fajn, da si praznike naredimo malo bolj sproščene. To je to od naju in lepe praznike vsem skupaj. Da je načelko.